Pogledali si bomo primer, kjer bomo v pravilni 4 strani piramidi imeli podan zgolj plašč ter višino stranske ploskve. Iz teh podatkov pa bomo morali izračunati prostornino ter dolžino vseh robov v tej piramidi. Dajmo si torej zapisati podatke. Plašč meri 120 kvadratnih centimetrov, stranska višina pa 10 centimetrov. Iščemo torej prostornino in zapišemo kar neko skupno dolžino stranskih in osnovnih, torej vseh robov v piramidi. Če želimo izračunati prostornino, vemo, da jo dobimo kot osnovna ploskev krat višina tretjin, vendar nimamo niti osnovne ploskve, niti višine. Osnovna ploskev je sicer kvadrat, to vemo, in to lahko pridobimo iz plašča. Zdaj, plašč je sestavljen iz 4 enakokrakih trikotnikov, kjer imamo podano višino 1. Vemo pa, da so 4 taki trikotniki. Če si torej zapišemo plašč, 4 krat a krat v1 polovic. Tukaj spodaj imamo seveda a v skici. Vidimo, da lahko iz tega obrazca dobimo, koliko je osnovni rob. Torej, kar vnesemo številke, lahko pa tudi najprej izrazite a, če vam je tako lažje. Torej, višina 1 je 10 in polovic. Lahko pokrajšamo, kar se da, in zdaj izrazimo a. A dobimo tako, da torej 120 delimo z 20. Ker so tukaj take lepe in enostavne številke, sem zapisala v obliki deljenja, sicer je lažje mogoče z ulomkom, kjer lahko tudi pokrajšate. Dobimo torej osnovni rob, da meri 6 centimetrov. Zdaj, ko imamo osnovni rob a, se lahko lotimo še višine. Poglejmo si skico te 4 strane, pravilne 4 strane piramide. Torej, višina je tukaj. Podano imamo stransko višino v1 in zato lahko s pomočjo tega trikotnika, pravokotnega trikotnika, pridobimo torej v, koliko je višina, spodaj pa imamo a polovic. Torej, če zdaj zapišemo višina na kvadrat, torej v tem primeru je zdaj kateta, je višina 1 na kvadrat minus a polovic na kvadrat. Dajmo kar to izračunati, torej 10 na kvadrat minus 6 polovic je 3. Imamo torej, višina je koren iz 91, to bo treba izračunati približno, pa rečemo kar, da je to, izračunamo s kalkulatorjem, lahko tudi ocenite in dobimo, da je to približno 9,5 centimetrov. Zdaj imamo osnovni rob za osnovno ploskev, imamo višino piramide, torej lahko izračunamo osnovna ploskev krat višina tretjin. Osnovna ploskev je a kvadrat, višina in vnesemo noter podatke. Torej, a kvadrat je 6, višina smo rekli približno 9,5 in tretjin. Vidimo, da bo tukaj 36 in 3. Če se to pokrajša, dobimo 12 krat 9,5. Torej dobimo, da je to 114 kubičnih centimetrov. Zdaj, ker smo imeli tukaj približek, je v resnici tudi prostornina približek, ampak recimo, da nam zdaj to zadostuje. Za dolžino vseh osnovnih in stranskih robov potrebujemo zdaj še stranski rob, a namreč že imamo. Vidimo, da imamo 4 te stranske robove. In zdaj, kateri pravokotni trikotnik je najbolj primeren za računanje? Lahko bi sicer vzeli tega, kjer imamo polovico diagonale in višino, ampak v tem primeru bi izhajali iz
obeh podatkov, ki smo jih izračunali. Če vzamemo ta trikotnik tukaj, pa lahko izhajamo iz podatka, ki je bil že podan, torej višina 1, in enega, ki smo ga sicer res izračunali, torej je manjša možnost za neke napake. Zmeraj se trudimo, da izhajamo iz podatkov, ki jih imamo že podane. Zapišemo torej Pitagorov izrek za stranski rob, torej stranski rob imamo tukaj. Stranski rob je v tem primeru hipotenuza in ena kateta je višina 1, druga pa polovica osnovnega roba. Tukaj dobimo torej spet 100 plus 6 polovic je 3, 3 na kvadrat je 9, zdaj sem malo pohitrila, upam, da je to razumljivo, dobimo torej 109 in ko to korenimo, bomo spet dobili en približek, stranski rob meri približno 10,4 cm. Zdaj, za dolžino celotne piramide, torej za dolžino vseh robov, moramo sešteti 4 osnovne robove ter 4 stranske robove. Torej si kar zapišemo. Štiri A plus 4S. In torej imamo 4 krat 6 plus 4 krat 10,4. Ko to vse skupaj seštejemo, dobimo 24 plus 41,6, kar je skupaj 65,6 cm, kar je zdaj dolžina žice, prej smo pa že izračunali prostornino, približno prostornino te piramide.